Ej, ga kvaj zdaj? Če pa tole ni slovenska sladica, pa jaz ne vem, kaj je. V tem času, ko je zdaj, ne, pa ni greh, da ne more biti ena patička ali pa nekaj podobnega na mizi. Danes bomo delali take mini hlebčke, patičke na moj način. Seveda, mi imamo zelo radi orehovo, pa pehtranovo, pa makovo potico, vse te so res super, ampak danes bomo mi naredili malo drugače. Naredili bomo s čokolado, arašidi, pa malo karamelce zraven. Pa pejmo kar na recept. Zdaj, prva stvar, kar bom naredil, bom vzel od teh 325 ml mleka, ki si jih že pripravil, pa ene pol deci, pa bom dal noter kvas, tam ene 5 gramov. In on bo tukaj lepo počasi zrastil. Medtem, ko bo kvas vzhajal, bomo pogreli mleko, in sicer zato, da bomo noter stopili maslo. Bravo dan. Masla imam 60 gramov, pa gre kar lepo na štedilnik. Maslo se nam zdaj topi temle v mleku, ta čas pa začnemo kar delati testo. In sicer dva rumenjaka bom dal v tale mikser. Beljake bomo spravili za kasnej in jih bomo tudi porabili. Ne bojo nam spet ležali temle v hladilniku. Zdaj, vse sestavine je fajn, da so nekje sobne temperature. Je lažje delati, se boljš naredi vse skupaj. Takole. V tale rumenjak damo noter en vanilji sladkor, tri žlice sladkorja, ščep soli za okus, pa kar tole dobro zmiksamo. Zdaj, ko se tole počas umeša skupaj, damo noter še žličko olja. Pa zmiksamo. Evo, ko bomo rumenjak nekako umešan, lahko začnemo dodajati moko. Zdaj, za dobro potičko rabimo dobro moko. Tole je Mlinotesto pravi, da najboljša moka in res ima dost lepka in je zelo enostavno z njo delati. To je predvsem dobra lastnost te moke. Dejansko, tudi če niste še veliko hlebcev naredili, vam bo tole zlato moko marsikaj dobro ratalo. Zdaj, na začetku damo noter samo ene tri žlice zvrhane. Pa počasi mešamo. Zdaj, tukaj so se naredile take grudice, smo dobro tole vmešali in lahko dodamo mleko z maslom. Pazimo, da smo ga prej toliko ohladili, da ne bo zakrknil jajc, se pravi nekje nazaj do sobne temperature. Ga kar noter zdijemo in umešamo. In zdaj miksamo toliko časa, da se lepo masa zmeša z mlekom. Zdaj začnemo dodati preostalo moko. Lepo žlico po žlico. Vse skupaj bo 500 gramov moke dal za tale recept. Ko smo prišli do neke gostote, bolj tekoč biskvit bi rekel, porabil sem nekih 300 gramov moke. In zdaj bom jaz zamenil tole lopatko, vmes bom pa dal noter še kvas. Kvasek je že lepo nabreknil. Kar lepo zlijemo noter. Zdaj, če imate klasičen mikser, vzemite tiste spiralce, pa jih nataknete gor.
ostale nam je še nekaj 300 gramov moke in jo lepo počas dodajemo. Daš eno žličko not, pa počakaš, da se vmeša. Pa spet. Takole, po ene dveh minutah gnetenja smo dobili testo. Evo, lepo se je vse sprijel skupaj. Prav vice, kako fajn moka za nas dela. Malenkost bomo pomokali pult. Zvrnili testo na pult. Testo še malenkost zgnetemo. Nič posebnega, v bistvu ga malo damo v obliko, da pride v neko kepo. A ni lep. Takole, testo je pripravljen na prvo vzhajanje. Se pravi, nekaj 40 stopinj, cca 20 minut. No, med tem, ko nam tamle testo vzhaja, malo pa mi čas za narediti na del. Zdaj, prva stvar, ki se bomo lotili, je narediti karamelino smetano. Predvsem zato, ker bomo pol rabili še čas, da se lepo ohladi. Sedaj sem na noter bom dal nekih 5 žlic sladkorja. In tole bom dal lepo počasi gret, da naredimo ono rjavo jantarno karamelco. Zdaj pri karameli moramo biti malo pazljivi, da ne zažgemo. Nekaj časa traja, da se ti sladkor začne topiti, pol pa kar naenkrat hitro se ti postopek zgodi. Takole po par minutah vročine se je že začela delati karamelca. In zdaj moramo kar lepo pridno mešati. Zdaj, kako lepo zgleda. Paste, to je zdaj zelo vroče. Sem noter bom jaz vlil polovico tele sladke smetane. Se pravi, dober deci, zelo se svrči. Nad se bit, vse skupaj se strdi. Probamo takole malo pomešati. In zdaj bomo dali tole res na minimalen ogen nazaj na štedilnik, da se počasi stopi in da počasi se tale karamela umeša v smetano. Evo. Takoj, ko se pa zadeva stopi, jo pa čim prej damo dol z ogna in ohladimo za pol. Evo, 20 minut je mim. Čas, da še malo preklopimo naš testo. Ja, prav lep zgleda. Malenko se je povečal, nič kaj preveč še. Spet malenko spomokamo pult. Glede, kako je lepo z njemu delati. Malo ga preklopimo, ene parkrat, to da razporedimo temperaturo, pa da malo nahranimo kvasovke. Spet naredimo kepico. In damo vzhajati za naslednjih 20 minut. Ta čas, ko testo vzhaja, imamo mi čas, da pripravimo na del. Tlele imam jaz 250 gramov praženih arašidov. Zdaj včasih jaz kar še malo popražam, da so še bolj okusni. Dali bomo noter v mikser. Pazite, da ne boste kupili slanih. Zdaj, ko miksamo, rajš miksujemo v presledkih, zato da ne bomo pregreli arašidov, ker pol bojo spustili olje. Hočemo čim lepše, manjše koščke. Evo, pa pogrejmo.
To je neka konsistenca, ki jo hočemo dobiti. Zdaj, za čokolado bom pa jaz uporabil nekaj ful dobrega. Malo bomo skoraj pogulfali, ampak okus na konc bo fenomenalen. In to so čokoladne napolitanke. Zdaj izberite ene dobre, mogoče kakšne tiste z malo več odstotkom čokolade, oziroma temnejšo čokolado, bo dala še več okusa. Teh napolitank imam jaz 400 gramov. In spet, kaj bomo miksali, bomo pazili, da jih ne pregrejemo, da se ne bojo začele topiti slučajno. Karamelca se je zelo lepo vmešala noter v smetano. Zdaj bom jaz dal tale na stran, da se lepo to počasi ohladi, ta čas pa gremo nazaj na nadev. Zdaj vse sestavine imamo nekako pripravljene in vzamemo tist beljak, ki nam je prej ostal, tistih dveh jajc. In ga malo stepemo. Takole, ko beljak rata penast, lahko začnemo dodajati druge sestavine. Se pravi, 250 gramov praženih, zmiksanih arašidov, 400 gramov odličnih, zmiksanih napolitank, da bojo vsi okusi malo bolj povdarjeni, dodali noter še ščepec soli, pa seveda zraven zelo paše ene 0,5 ruma. Vse skupaj bomo zmešali spet s tem nastavkom za testo. Dodali bomo še en jajc. Še malo zmešamo. Zdaj, dobili smo spet neko tako testo, bi skoraj temu rekel, in sem bomo zdaj lepo počas ulil tisto karamelno smetano, ki smo jo prej naredili. Zdaj, tele smetane imamo mi, se pravi, dober deci pa pol, in moramo vse en malo paziti, koliko bomo noter dodali, ker kakšne napolitanke vpijajo več tekočine, kakšne manj, kakšni arašidi so bolj suhi, kakšni bolj vlažni, tako da z občutkom. Hočemo pa kar gosto maso, tako da se bo lepo mazala gor na patičko. Takole, meni je tukaj še za vzorcu ostal tegale, ne stran metal, bomo pa s temu nekaj super dobrega naredili. Evo, masa še lepo gor stoji na nastavku, to pomeni, da ni preveč redka. Evo jo. Takole, približen taka mora biti, kar čvrsta. To je to, nadev je pripravljen. Evo, nadev bomo pripravljen, testo je lepo vzhajal in je pripravljen za valjanje. Zdaj, vmes bo dal pečico na 180. Da se bo lepo segrela za peko. Pa poglejmo tale testo. Že diši. Malenkost bomo spet pomokali pult, tako kot vedno. Evo, testo je nekako podvojilo svojo velikost in zdaj bomo začeli valjati vse skupaj. Zdaj, to ne bo klasična potica, ampak bomo delali take manjše kifelčke. Kaj je finta, lažje jih bo narest, se pravi, ni toliko zafrknjen rola, tako kar eno potico, pa še zelo srčkani so, pa praktični za jest. Takole, jaz bom vzel približno četrtino testa, ga damo na pomokan pult,
Naprej lepo z rokami, malo potlačimo, tako da dobimo čim bolj tako podolgovato, pravokotno površino. Zdaj zmer, kaj delamo s testom za potico, moramo paziti, da ne pomokamo premalo, da se nam kaj ne zlepi. Pa pomembno pravilo je, kvalite nič na silo. Pusti, da se ona lepo sama razteguje. Ne na silo raztegovati, ker bo popokala in ne bo fajn. In kar lepo počas. Nič hiteti tukaj. Takole. Preden začnemo mazati, še enkrat preverimo, da se ni nič zalepil. In zdaj probamo dobiti čim daljši pravokotnik. Zdaj, če se vam je zvala takole v špico ali pa kakorkoli, nič hudega, odrežite tist del stran, ko štrli. Evo. In zdaj bomo mi pripravljeno prvo rundo, da jo namažemo. To oddaleč diši. To je skor kot Snickers. Lepo si razporedimo to po celem testu. Zdaj pa vse pejte čist do roba, tukaj pa puste kakšen centimeter. Pa ne skrbeti, tudi če malo zafrknete, to bo tako dobro, da se ne bo noben sekiral. Evo, smo namazali. Zdaj se pa začne zvijanje. Kaj bomo naredili? Prijeli bomo testo do spodaj in ga kar malo raztegnili in ga preklopili čez, saj za začetek. Tako ga bomo pa lažje začeli rolati. In ko smo ta prvi zavihek naredili, gremo naprej. Kar malo potegnemo, pa počasi čez. Pomic pa pomic. Tukaj se vam mogre že zahakljati od spodaj tale testo. Evo. Zdaj pa lahko že kar si malo pomagamo s celim rokam. Takole. Na konc ga zvijemo tako, da je šiv vspodaj in kar malo potlačimo vse skupaj. Nežno, ampak to, da se vspodaj prilep. Evo. In zdaj jih bomo lepo narezali na kifeljčke. Tam je 3-4 cm. Pa kar pogumno zarezati čez. Če imate pa rajši uno ta veliko potico, lahko pa še zmer iz vseh teh sestavil naredite ta pravo original potico. Pa gremo kar naprej, novo rundo. Spet odrežemo. Tri rolce bomo naredili, glih za en dober protvan. Ostalo bo pa še ostalo, za pol. Evo, prostor so napolnili, zdaj bomo pustili tole še ne 5-10 minut v zuni vzhajati, pa gre pa v pečico. Zdaj nekaj testa je meni še ostal, ampak jaz si ga vedno naredim kar malo več. Lahko naredimo še drug protvan, če ne, pa naredimo iz tega kar še eno potičko, ta pravo, ta veliko, za očija. Evo, slabi 10 minut je vzhajali, zdaj gre pa v pečico, 180 stopin, srca 25 minut. Pa pogledajmo, kaj smo naredili. Wow! Kako so lepo zrasli naši buhtelčki. Zdaj tole, kar nam je prej ostal, bo pa začes pomazati. To bo pa dal še uno piko na i. Smetanova karamelca.
karamelčeva smetanca. Evo, pa jih imamo, naše super duper okusne štrukeljčke. Takih še niste jedeli, res, dejte jih probati narediti, ker so odlični. To je pa res dobro. Če ste ljubitelj arašidov, čokolade pa karamele, nijo čez to potičko. O, rahlo, puhasto, pa res sočno testo. Tole bojo vaši gosti dol padli. Da, na lahko enega. Na, pridiskat. Zem. Dobri, ja? S tole patičko boste res vse narod vrgli. Pa lepe praznike.